Kako uspešna je bila letošnja čistilna akcija? Letošnja čistilna akcija je bila v organizacijskem smislu zelo uspešna, torej imeli smo preko 80 sodelujočih, 20 ljudi se je skoraj potopilo v vodo, ampak smo imeli z izplenom probleme, kar se vidi v bistvu pri Kesovnu, zaradi tega, ker vidljivost zdrave je bila izredno slaba in torej so potapljači tipali. In torej tudi v bistvu, če je neka stvar bila 1 meter stran, je v bistvu niso videli. Vreme je vzdržalo, obiskovalcev pa vseeno ni bilo veliko. Kaže to neko nezainteresiranost za čistost okolja? Jaz mislim hlad. Če bi bil sonček, bi bilo pač bistveno več. Vi ste bili danes med čistilno akcijo v vodi, kakšna je Drava? Ja, Drava je bila, danes je bila izredno slaba vidljivost, bila je manj kot 20 cm, vse kar se je dalo videti je bilo sistem tipanja in preiskovanja z rokami. Pa sicer vas je kaj zjeblo, je bila hladna ali vas ta obleka dovolj zaščiti pred hladom? Potapljal sem se z suho obleko in imaš zelo malo stika z vodo, bom rekel, čeprav je po moji oceni voda imela okoli 4 do 5 stopinj. Ste osebno kaj našli v Dravi, se kaj vem potegnili? Ja, našel sem kar en lep del vodovodnih cevi, dosti je steklenic, prometni znaki in druga navlaka, ki mislim, da ne sodi v Dravo. Mislim, da v tem starem delu, ki ga imenujemo Lent, je dokaj dobro očiščen, dokaj dosti je košov, da ljudje več odpadkov ne mečejo v Dravo. Bi se sicer tudi brez zaščitne obleke morda kopali v Dravi, se vam zdi dovolj čista? Ja, brez problema. Mislim, da je reka Drava dovolj čista reka. O reki Dravi pravzaprav lahko za današnji čas povemo veliko dobrega. Posebej, če primerjamo z tistim stanjem, recimo iz 80-ih let, ko se je začelo z nekim programom spremljanja, monitoringom stanja voda, površinskih voda v Sloveniji. Seveda so k temu prispevali pravzaprav največ izgradnja čistilnih naprav. Vemo, da v Mariboru imamo učinkovito veliko napravo, to ni reklama, to so dejstva. In pa vse te čistilne naprave gorvodno od Maribora. V preteklem letu smo začeli, oziroma v okviru programa Mestne občine Maribor, prve preiskave primernosti dravske vode za kopanje. In v tem hipu bi rekel, da je ključni problem zagotovitev varnosti na teh kopališčih, Sidro, Mariborski otok, tudi na Lentu. Ampak smo na dobri poti in to se da vse urediti, tako da jaz mislim, da reka Drava ima lepo prihodnost. Reka Drava je od lanskega leta naprej spet plovna, na njej imamo Dravsko vilo, pa tudi sicer pač gumenjake in tako naprej. Kako zelo to onesnažuje Drava? No, jaz mislim, da to niso kakšni posebni dejavniki, to je čisto normalno izkoriščanje površinskih voda, tudi za te namene, to imajo na koncu koncev tudi na jezerih in tako naprej. Seveda odpadajo vsi tisti pogoni na naftna goriva, tako da to je skoraj pogoj.